Ja, hvala za ta uvod. Lep pozdrav še v mojem imenu. Torej, danes bi predstavil svoje raziskovalno delo z naslovom Mikroskopija in senzorika skozi sipajoča tkiva za uporabo optičnih mikroresonatorjev. In sicer gre za magistersko nalogo, pripravljeno na Fakulteti za matematiko in fiziko v sodelovanju z Inštitutom Jožef Stefan v Ljubljani. Kot rečeno, za to nalogo sem prejel Prešernovo nagrado, kar mi omogoča tale današnji nastop, za kar se predstavnikom muzejev in galerij mesta Ljubljana iskreno zahvaljujem. Zdaj moja želja, namen tega predavanja je pa nekako na kar se da dostopen in jasen način predstaviti nekaj ključne poudarke svojega dela, pomen dela in tudi neko širšo fizikalno ozadje samega področja. Če začnemo zdaj pri samem naslovu, mogoče večina niti ne ve točno, kaj naj si pod temi besedami točno predstavlja. Pa dajmo pogledati besedo po besedo, zakaj se vse skupaj torej gre. Kot prvo mikroskopija, verjetno bolj kot ne vsi zastopimo, da gre za opazovanje, preučevanje nekih mikroskopskih, prostem očesu nevidnih struktur. Po drugi strani senzorika pomeni neko zaznavanje nekega izbranega parametra, izbrane količine v nekem območju, kot recimo spremljanje temperature v prostoru ali pa recimo merjanje senzorika hitrosti, ki jih uporabljajo kolesarski števci, da nimo. Sipanje recimo pomeni z drugo besedo razpršitev, govorimo tipično o optičnem sipanju oziroma sipanju svetlobe, kar pomeni, na kakšen način se svetloba razprši, ko potuje skozi neko sipajočo tkivo, nek medij, ki svetloba razprši. Tipično bomo govorili o raznih bioloških materialih, kot so recimo človeška koža, kot tak tipičen primer. No in nazadnje resonatori, gre pa za neke elemente, ki omogočajo ojačevanje in filtriranje nekega izbranega valovanja. Recimo konkreten primer, nek glasbeni inštrument, recimo violina, ki je sestavljena iz celoten votev trub, je v bistvu resonator, preko katerega se nihanje strune, ta vibracija strune prenese in se kot zvok v tem resonatorju ojačuje in filtrira. In pač boljši kot je resonator, jasnejši in glasnejši zvok daje tako glasbilo. Zdaj, optični mikroresonatori pa pomenijo, da imamo resonatorje, kjer se ojačuje svetloba, svetlobno valovanje. Predpona mikro pa spet pomeni, da se spustimo na nivo mikrometrskih dimenzij, torej približno tisočina milimetra, recimo za neko predstavo. To je torej samo nekako, smo raztolmačili sam naslov, zdaj kaj pa je nekako motivacija tega dela. Ne? Mikroskopija v bistvu predstavlja neko revolucionarno zasnovo na področju preiskovanja razno raznih organizmov, tkiv, celic, poznavanja bioloških mehanizmov, ki veljajo v snovi, nasploh razumevanje razno raznih anatomskih procesov, sestave, deljenja celic in tako naprej. Presega same neke fundamentalne biološke raziskave, posega v razne aplikacije v medicini. Skratka, ima izredno velik pomen v znanosti, v medicini, skratka, široma, na širokem spektru področji. Obstaja pa ena ključna limitacija oziroma pomanjkljivost tovrstnih metod in sicer, da so te metode omejene glede sposobnosti slikanja skozi snovi, ki sipljajo svetlobo. Torej, če si predstavljamo med našim preučevanim objektom in pa mikroskopskim aparatom neko bariero, neko pregrado v smislu sipanja svetlobe, to povzroči razpršen signal tega opazovanega objekta, kar pomeni, da mikroskopija ni več sposobna razpoznave tega preučevanega objekta. Tako da iz tega lahko izluščimo, kaj je torej cilj tega dela. Torej, razvoj neke metode, ki bi bila sposobna to vrstne težave odpraviti, torej omogočati globinsko slikanje skozi takšna sipajoča tkiva. S tem lahko torej sam naslov razumemo še torej malo bolj konkretno. Ne. Mikroskopija in senzorika je torej nek cilj, ki ga želimo doseči. Sipajoča tkiva predstavljajo problem, predstavljajo omejitev. Optični mikroresonatori so pa nek način, neko orodje, s katerim se tega problema lotimo in s katerim ga skušamo razrešiti. Ne. In celotna neka metoda
oziroma koncept, način gledanja skozi to vrst nasipajoča tkiva je nekako rezultat tega dela. Tako da v tem predavanju se bom nekako nasplošno spustil skozi prvo optično sipanje, bomo identificirali torej ta problem, ki se pojavlja pri tovrstnih metodah, kjer bom najprej nasplošno opisal, kaj sploh sipanje je, kako ga okarakteriziramo in kako podsledično to povzroča tako imenovano difuzno obnašanje in mešanje nerazpoznavnost posameznih signalov, ko gledamo skozi take sipajoče snovi. Potem bomo si pogledali VGM mikroresonatorje, poseben tip mikroresonatorjev, ki jih uporabljamo v tem delu in ki omogočajo izvedbo te metode. Naposled bomo pogledali še delovanje same metode v smislu neke konceptualne zasnove, ključnih temeljnih postopkov delovanja in na koncu same rezultate, sposobnosti aplikacije in uspešnost predstavljene metode. Začnimo torej pri sipanju. Ne? Sipanje lahko razumemo kot interakcija med svetlobo in snovjo. Torej imamo pač neko svetlobo, ki jo pošljemo skozi neko snov, ki ni homogena in ta povzroči razširitev, razpršitev te svetlobe. S sipanjem se v bistvu srečujemo v vsakodnevnem, vsakdanjem življenju. Recimo vsakršna propagacija skozi neke plasti, vlage, dima povzročajo razpršitev svetlobe. Megla je recimo tipičen primer takega difuznega sipanja. Potem recimo sipanje botruje dejstvu, da je nebo modro, saj se svetloba, ki prihaja iz sonca, ki je kompozicija razno raznih barv, se različne valovne dolžine v atmosferi, v posameznih recimo molekulah, v vodni pari in tako naprej, se pač razprši in modra svetloba, ki se razprši, najbolj daje potem vtis modre barve neba. Zdaj, kako pa samo sipanje zares opišemo? Ne? Lahko si predstavljamo snov, skozi katero se svetloba propagira oziroma giblje, kot neko množico nekih posameznih sipalcev, posameznih recimo nekih trdnih kroglic in posamezen delec svetlobe, tako imenovani foton, ki se pač giblje skozi to snov na v bistvu preko zaporednih odbojev kot neka žogica po biljardni mizi recimo. Takih fotonov je v posameznem žarku svetlobe ogromno in torej vsak izmed njih prepotuje neko zelo kompleksno pot skozi tako sipajočo snov, je pač podvržen razno raznim odbojem na različnih mestih, na različnih področjih in torej izhaja na različnih pozicijah in pod različnimi koti. Zdaj, kar nas zanima, je v resnici ne sama neka kompleksna propagacija v snovi, ampak nek neto efekt, neko povprečno obnašanje izhodne svetlobe, torej na kakšnih mestih, če pošljemo v snov nek usmerjen snop svetlobe, pod kakšnimi koti različni torej fotoni, različni deli svetlobe izhajajo in predvsem pod kakšnimi koti. In kadar je sipanja mnogo, ne, so ti izhodni koti zelo široki. Imamo zelo širok nabor kotov, pod katerimi svetloba izhaja iz snovi, kar daje v bistvu nekako efektivno sliko, kot da bi svetloba prihajala iz nekega zelo širokega območja. In torej to povzroči torej razširitev tega točkastega izvora v bistvu zelo široko področje izhodne svetlobe. Ne. In temu pravimo tako imenovano difuzno obnašanje, kjer je torej točkasti izvor po prehodu sipalne plasti postane zelo, zelo pač razširjen. Ne. Zdaj pa dajmo si predstavljati, da imamo namesto enega takega izvora, ali pa niti ne nujno svetlobni izvor, neki pač opazovani objekti, recimo posamezne celice v osnovi, da imamo torej blizu en drugega take, recimo v tem konkretnem primeru, štiri to različne objekte. Ne. Kaj se zdaj zgodi, ko te objekte prekrijemo z neko sipalno plastjo, oziroma ko se nahajajo, ko jih gledamo skozi neko sipajoče tkivo? Ne. Vsak posamezen signal se začne širiti in na neki točki se začnejo prekrivati en z drugim, tako da dobimo popolnoma difuzno zmešano sliko celotnega območja in nismo več sposobni razpoznati posameznih teh posameznih struktur oziroma izvorov. In tukaj lahko torej vidimo, kaj je problem standardne mikroskopije, ki ni sposobna
gledati skozi neka sipajoča tkiva. Ne. Mi bi želeli opazovati recimo posamezne celice v snovi, ampak ker se vmes nahaja neka sipalna plast, dobimo neko zmešano sliko, kjer ne vidimo več, ne moremo več razločiti ne posameznih celic, niti ne, ali pa kakršnihkoli že objektov, niti ne razpoznati, kolikšno je njihovo število v nekem danem območju. Ne. Tako da s tem namenom torej lahko razumemo, kaj je cilj tega, te raziskovalne naloge, torej razviti neko metodo, ki bi bila sposobna iz takega difuznega, razširjenega signala izločiti, izolirati in natančno locirati posamezne izvore. Ne. Zdaj, mogoče bi se kdo na tej točki vprašal, ne, sej takšne metode, ki se spopadajo s tem problemom slikanja skozi neka tkiva, ne nazadnje poznamo. Recimo, ne vem, vsi smo že slišali za recimo ultrazvok, za rentgensko slikanje in podobno. In to so metode, ki počnejo pač ravno to, ne, gledajo skozi neko plast, skozi neko kožo, skozi bilo kaj, neka notranje strukture v recimo telesu. Ne. Ampak problem tovrstnih metod je, da so po eni strani ultrazvok naravnan na bistveno daljše valovne dolžine, torej ni sposoben razpoznave na nivoju posameznih celic, ampak preučuješ bistveno večje objekte. Po drugi strani imaš pa rentgensko slikanje, ki je pa invazivno na nek način, ne? Torej predstavlja lahko škodo v nekem tkivu ali pa vsaj neke nepovratne spremembe. In torej posledično je edini način za to vrstno slikanje v raznih počutljivih bioloških materialih, neka metoda, ki deluje na, s pomočjo svetlobe, torej na področju optike. Ne. In na tem področju je bilo izvedene sploh v zadnjih 10-20 letih številne študije in številne izboljšave tovrstnih metod. In na ta način lahko dojemamo torej tudi to naše delo kot neko dodatno metodo, dodaten način na tem področju z dodatnimi nekimi sposobnostmi oziroma recimo temu dodanimi vrednosti na tem področju. Kot rečeno, je pa potrebno torej, da spreden si pogledamo, kako sama metoda deluje, kaj omogoča, pogledati mikroresonatorje, ki to vse skupaj omogočajo. Torej, mikroresonatorji na splošnem, kot rečeno, so pač neki elementi za ojačevanje in filtriranje nekega valovanja. Tukaj se bomo pogledali nek poseben, specifičen primer resonanc, imenovanih VGM resonance oziroma poimenovano v angleščini Whispering Gallery Mode resonance. Zdaj, ime izvira iz približno pred 100 leti je angleški fizik Lord Rayleigh v katedrali Londonske galerije preučeval propagacijo zvočnega valovanja. In prišel je do zanimivega odkritja, namreč, da dva človeka, ki komunicirata drug z drugim na diametralno nasprotnih straneh te galerije, se lahko tik ob steni, kada se nahajata tik ob steni, sporazumevata že na nivoju šepeta. Torej, je kljub temu, da je tako nizka intenziteta tega valovanja, vseeno zaradi pač takšne specifične, ukrivljene, simetrične strukture tovrstne katedrale bilo mogoče, da sta se v takem tankem pasu ob robu lahko en z drugim pogovarjala na nivoju šepeta. In posledica tega je to poimenovanje. No in te primeri so znani tudi iz praktičnih primerov, recimo na YouTubeu lahko najdemo veliko posnetkov. Recimo najbolj znan primer je železniška postaja Grand Central Terminal v New Yorku, kjer preko teh obokov oziroma arkad ravno tako se valovanje zvočno propagira na način kot v tej katedrali in lahko govorec in poslušalec na različnih straneh oboka komunicirata en z drugim. Zdaj, razlog, zakaj do takšnega tovrstnih resonanc pride, pa je v tem, da se nasplošno valovanje pač ob oboku tega sferičnega zidu na račun zaporednih odbojev ojačuje sam s seboj po pač zaporednih obhodih. In na zelo soroden način pride tudi do vzpostavitve teh resonanc za optične resonatorje, torej, kjer namesto zvočnega valovanja se propagira svetloba. Zdaj, da to razumemo, si pa moramo pogledati nekaj, čemu rečemo totalni odboj. Kako lahko do tega odbijanja znotraj nekega sferičnega resonatorja pride na nivoju svetlobe.
Preučujemo torej, kako se svetloba propagira preko meje med dvema različnima snovema. Ne. Mi imamo v tem primeru nek resonator in zunaj zrak. In to sta dve različni snovi in svetloba se v teh snoveh širi z različno hitrostjo. In sicer hitrost širjenja opišemo s to enačbo, kjer je torej hitrost v snovi enaka hitrosti v vakumu deljeno z nečim imenovano lomni količnik. Ne. In svetloba se pač širi z različnimi hitrostmi v različnih medijih, tako kot se ne nazadnje tudi človek v različnih medijih giblje z različno hitrostjo, recimo v vodi ali pa po kopnem, seveda, potuje lahko človek z različno hitrostjo. In rezultat tega je, da se svetloba preko meje v bistvu zlomi. Med točkama A in B potuje ne po direktni poti, ampak preko take lomljene poti. In razlog za to je nekaj, čemu fiziki na splošnem pravimo načelo minimalne akcije, kar lahko ponazorimo recimo z sledečim primerom, torej recimo, da imamo utopljenca in reševalca iz vode in zdaj ta reševalec mora kar se da hitro priti do utopljenca in ga rešiti. Ne. In seveda najbolj direktna pot v tem primeru ni najhitrejša zaradi tega, ker se po kopnem lahko giblje bistveno hitreje kot v vodi, kar pomeni, da bo potoval po neki poti, ki bo zlomljena in ta bo optimalna. In enako velja tudi za svetlobo. Torej, to načelo minimalne akcije, kar v optiki pojmujemo kot Fermatovo načelo, pove točno to, da se svetloba propagira na ta način, da potuje kar se da kratek čas. In rezultat tega je torej lom svetlobe, ki ga opisuje tale tako imenovani Snellov zakon, ki samo povezuje upadni z izhodnim kotom na račun tega, kakšna sta lomna količnika izbranih snovi. Zdaj, zlom svetlobe smo se tudi verjetno že bolj kot ne vsi srečali. To je razlog za to, da ko gledamo stvari recimo iz zraka v vodo, delujejo zlomljene ali pa krajše. No, lom svetlobe botruje tudi raznim takšnim naravnim fenomenom, kot je recimo formacija mavrice na račun loma svetlobe v kapljicah vode oziroma vlage, je razlog za določene privide fata morgane, ki so posledica loma svetlobe, ki prihaja iz neba v plastovito segretih plasteh ob razgretih tleh ali pa recimo lom v različnih ravninah diamanta, kar mu daje takšen značilen blesk. No, poseben primer loma pa je, kadar gledamo lom iz sredstva z višjim lomnim količnikom v sredstvo z nižjim lomnim količnikom, recimo iz vode v zrak. Kaj se v tem primeru zgodi, je, da je izhodni kot večji od vhodnega, torej se lomi proti večjim kotom. In kaj, če zdaj ta kot povečujemo? Na neki točki pridemo do primera, ko je svetloba lomljena ravno vzdolž meje, torej ravno, če imamo vodo zrak, ravno vzdolž gladine. In temu pravimo kritični kot, oziroma kot totalnega odboja. Ker kaj se zgodi v nadaljevanju? Ne? V nadaljevanju, če bi kot še povečevali, se svetloba ne bi mogla več lomiti ven iz medija, zato kar se zgodi je, da se v celoti odbije nazaj. In temu torej pravimo totalni odboj. V tem primeru se torej svetloba ne lomi več izven in torej v zrak ne pride nič te svetlobe, ampak se v celoti odbije nazaj kot od ogledala, recimo. Ne. Recimo, totalni odboj je pa tudi ključen, temeljen esencano delovanja razno raznih tehnoloških aplikacij, kot so recimo optična vlakna, ki so temelj v bistvu raznih telekomunikacijskih naprav, interneta in podobno. No, zdaj pa, če se vrnemo torej k tem našim VGM resonatorjem. Ne. Zdaj, konkretno te resonatorji se sestavljajo iz nekega medija z visokim lomnim količnikom, kar pomeni, da je ta pogoj za totalni odboj izpolnjen. In svetloba se na račun totalnega odboja v bistvu odbija po notranji površini, po notranjem robu tega resonatorja. In zaradi pač sferične simetrije so vsi te koti enaki in torej svetloba na nek način kroži po notranjem obodu.
Zdaj, na tej točki se je treba zavedati, da vse to, kar do sedaj smo nekako reprezentirali s temi puščicami kot svetloba, da je v bistvu svetloba pač valovanje. Ne? Torej, ne moramo gledati kot puščico, ampak moramo gledati kot valovanje za neko valovno dolžino. Ne? In za valovanje velja nekaj, čemur pravimo načelo superpozicije, ki v grobem pove to, da efekt dveh različnih valovanj je enak seštevku efektov posameznih valovanj, oziroma še bolj enostavno, lahko posamezni valovanji med seboj enostavno seštejemo. In če imamo dve valovanji, ki se nahajata izven faze, torej dolina na hrib oziroma hrib na dolina, maksimum, minimum, sovpadata, potem se te dve valovanji seštejeta v nič. Po drugi strani pa, če imamo valovanji, ki ravno sovpadata drugo z drugim, se amplituda valovanja poveča. In zdaj v tem našem primeru lahko dojemamo, kakor da po enem obhodu pride valovanje torej spet nazaj. Torej na začetku imamo rumeno krivuljo, po enem obhodu pride pa modra krivulja mimo na istem mestu, na resonatorju. In lahko pride torej do tega destruktivnega primera ali pa do tega konstruktivnega primera in pa seveda vse vmes, ampak nas zanimajo ti primeri, torej kdaj se bo valovanje v resonatorju ojačalo. In to je odvisno zgolj od v bistvu lastnosti resonatorja in valovne dolžine svetlobe. Torej, če je obseg resonatorja ravno nek celoštevilski večkratnik valovne dolžine, torej da v en obseg resonatorja paše ravno neko celoštevilo valovnih dolžin, recimo 10, 100, ne pa 10 pa pol, to pomeni, da pač bo valovanje v isto točko nazaj prišlo točno v isti fazi in se bo ojačalo. In temu pravimo frekvencam oziroma valovnim dolžinam, ki izpolnjujejo ta pogoj, pravimo lastne valovne dolžine. In to se lepo odraža v spektru tovrstnih izvorov. Zdaj, kaj sploh je spektr? Spektr je v bistvu porazdelitev energije valovanja po valovni dolžini. Oziroma, kakšna je intenziteta pri neki izbrani valovni dolžini. In glede na spektre lahko različna svetila ločimo med sabo, recimo sončna svetloba ima zelo širok spektr, sega vse od ultraviolične preko celotnega vidnega dela spektra pa infrardečega. Potem lahko imamo neka svetila, ki oddajajo nek oži pas valovnih dolžin, recimo LED svetila, ali pa recimo laserska svetloba, ki ima pa praktično diskreten spektr, torej točno definirano valovno dolžino, pri kateri oddaja svetlobo. Zdaj, naši VGM resonatorji imajo pa spektr sestavljen v bistvu iz zelo, zelo ostrih in močnih in visoke intenzitete vrhov, ki so tiste prej omenjene lastne valovne dolžine resonatorja. Torej, pri teh valovnih dolžinah se valovanje po zaporednih obhodih ojačuje in to rezultira v tovrstnih visokih vrhovih v spektru pri tistih točno določenih valovnih dolžinah. In tovrstni spektri imajo izredno pomembne karakteristike tudi za nadaljevanje tega dela. Kot prvo, ekstremno visok, nekaj čemu pravimo Q-faktor, kar določa širino teh vrhov. Višji kot je Q-faktor, bolj ostre so te resonance, se pravi, bolj jasno definirani so ti vrhovi v spektru. In bolj kot so vrhovi ostro definirani, bolj natančno smo sposobni zaznavati razne spremembe, ki se dogajajo v okolici takega resonatorja in vplivajo na spektral. In te spremembe vplivajo na spremembe spektra, kar smo torej sposobni zaznavati. In kot drugo, takšen spektr je odvisen zgolj od fizičnih lastnosti resonatorja, torej od velikosti resonatorja in pa odlomnega količnika ter palomnega količnika okolice. Kar pomeni dvoje. Eno, da lahko te količine iz izmerjenega spektra direktno izračunamo. In kot drugo, da z resonatorji, ki se razlikujejo med seboj po velikosti, lahko v bistvu nekako enolično zaznamujemo neke ciljne strukture. Recimo, lahko takšen spektr dojemamo kot neko unikatno črtno kodo, ki jo damo v neko preiskovano strukturo in jo na ta način zaznamujemo. Dobro, torej, zdaj se lahko končno posvetimo samemu delovanju metode. Kako pridemo do razločevanja različnih izvorov iz takega mešanega signala. To bomo storili preko nečesa, čemu rečemo hiperspektralno skeniranje in spektralna dekompozicija.
kaj to pomeni, bom razložil v kratkem. Torej, neko navadno sliko lahko dojemamo kot neko mrežo pikslov in vsak piksel določa neko intenziteto, ki jo lahko dojemamo kot v bistvu golo številko. In pač nižja, kjer je manj signala, je intenziteta nižja, manjša cifra, kjer pa je več signala, pa je ta številka večja. Ampak enostavno vsak piksel predstavlja samo neko intenziteto. Zdaj, hiperspektralno skeniranje oziroma slikanje pa lahko razumemo na način, da vsak piksel ne predstavlja zgolj intenzitete, ampak celoten, v vsakem pikselu posnamemo celoten spekter. Kar pomeni, da lahko to sliko izbranega območja v bistvu izvedemo dekompozicijo na različne prispevke. A ne, to isto sliko lahko izrišemo pri različnih valovnih dolžinah. Ampak zdaj, ukolikor so te izvori spektralno med seboj še ne razlikujejo, nam to ne pomaga nič, ne, ker je v vsaki točki spekter bolj kot ne enak in tudi na račun tega, če to sliko pribilo, kateri valovni dolžini izrišemo, nismo sposobni v bistvu razločiti posameznih izvorov, ker se spektralno prekrivajo. Pa po drugi strani, pa če imamo te izvore VGM resonatorje, ki so izredno imajo izredno točno definirane spektre, ki se med seboj razlikujejo, pa lahko, če izrišemo valovno dolžino pri točno določenem spektralnem vrhu, dobimo pač razločljive prispevke posameznih resonatorjev. Torej, če izrišemo sliko točno pri tej definirani valovni dolžini, ki se upada, pač, ki je lastna valovna dolžina tega izvora, bomo dobili v bistvu izoliran prispevek zgolj tega resonatorja. Ne. In uspemo torej ta zmešan signal, ne, razbiti na prispevke posameznih izvorov in te lahko potem, ker imamo vsakega posebej z nadaljnimi manipulacijami in algoritmi, ustrezno lociramo. Ne. Torej, ključen koncept je torej v tej spektralni dekompoziciji signala, torej, da izrišemo to hiperspektralno sliko na, pač pri določenih valovnih dolžinah, ki točno ustrezajo lastnim valovnim dolžinam posameznih resonatorjev. Zdaj, če to pogledamo na konkretnem primeru, imamo torej tri mikroresonatorje. Mogoče omenim še na tej točki, kaj sploh so te mikroresonatorje. Gre za neke polistirenske polimerne kroglice z fluorescentnim barvilom. Medtem ko sipajoča tkiva so pa neki biološki materiali, kot recimo plast mišje kože ali pa možganske strukture. Skratka, te resonatorje položimo pod tako sipajočo plast in dobimo nek difuzen signal, kjer mogoče, da ne bo zmede, ta tukaj barva ne pomeni zares barve, ampak v resnici intenzitetno skalo predstavlja. No in iz celokupnega spektra, kjer še vedno jasno lahko razločimo posamezne spektre, lahko spet, če izrišemo pri točno določenih valovnih dolžinah, ki ustrezajo tem spektralnim vrhovom, zopet dobimo take izolirane prispevke posameznih resonatorjev, ki jih na ta način lahko natančno lociramo in če to ponovimo za celoten spekter, dobimo take jasno razločljive pozicije, ki torej točno ustrezajo konkretnim pozicijam teh resonatorjev, ki so označene s temi črtkanimi križi. Zdaj, ukolikor mogoče tega samega postopka kdo ni razumel, bi poskusil mogoče še z enim bolj plastičnim primerom. Dajmo si na mesto teh nekih abstraktnih resonatorjev predstavljati, da imamo recimo tri avtomobilske reflektore, tri avtomobile enega blizu drugega, ki se gibljajo skozi meglo in dobimo pač nek difuzen signal mešanih teh avtomobilskih luči, tako da jih ne moramo več med seboj razpoznati. Zdaj pa si predstavljamo, da bi tem avtomobilom jasno in natančno definirali, da naj svoje luči prižigajo ob točno določenih in razlikujočih časovnih intervalih. Ne. Kaj bi se v tem primeru zgodilo? Ja, v tem primeru bi začeli svetiti točno ob nekih določenih trenutkih in vsakič, ko bi en avto izmenično prižgal luči, bi točno na tisti poziciji lahko izmeril pač povišeno intenziteto svetlobe in torej natančno locirali, torej na ta način izolirali posamezen izvor oziroma posamezen avto v tem primeru in ga natančneje locirali. Ne. In točno to časovno analogijo lahko v bistvu zastopimo tudi v tem primeru, samo da nimamo avtov, ki bi prižigali in ugašali luči v času, ampak imamo mikroresonatorje, ki pač
če se sprehajamo preko valovnih dolžin ob točno določenih ozkih intervalih, svetijo. Ne? In na ta način v bistvu lahko si predstavljamo, kaj se v tem primeru torej dogaja. In na koncu pač dobimo te razločljive skupine, ki se upadajo z pozicijami posameznega izvora. Zdaj, na podlagi teh skupin pa lahko v bistvu ne samo izvedemo jasno lociranje posameznih izvorov, ampak hkrati razločimo tudi, kateri spektri spektralni vrhovi posameznemu izvoru pripadajo. In na račun tega reproduciramo tole, torej poleg pozicije izvora tudi posamezen spekter. In na račun tega pa naprej lahko računamo velikosti, lahko računamo lomne količnike, izvajamo razno razne senzorične aplikacije in podobno. Na enak način kot prej lahko zadevo apliciramo tudi na slikanju širšega področja. Hkrati pa lahko poleg same lokalizacije v ravnini določamo tudi globino posameznega izvora, ker je ta razširitev kot posledica sipanja direktno povezana z globino izvora. Torej, globje, kot se izvor nahaja, bolj se razširi in ker zdaj mi ta izvor uspemo izolirati, je ta širina intenzitetnega profila točno jasna mera, s katero lahko določimo, na kakšni globini se posamezen izvor nahaja. Zdaj, posledica tega pa je, torej, da lahko popolnoma kompletno rekonstrukcijo nekega izbranega področja naredimo, tako pač trodimenzionalna lokacija, kot tudi velikosti mikroresonatorjev in pa neka lastnosti okolice iz tega izmerimo. Zdaj, kaj nam to omogoča zares? Ne? Torej, mi uspemo posamezne te mikroresonatorje lokalizirati in pa izmeriti njihove spektre. To lahko v bistvu uporabimo naprej za neko zaznamovanje in preiskovanje nekih tarčnih ciljnih struktur, kot so recimo posamezne celice. To je nekak najbolj, bom rekel, močna aplikacija te metode. Torej, mikroresonatorji so pač dovolj majhni, hkrati pa biokompatibilni, da jih lahko v bistvu ugradimo v posamezne celice. In kaj nam to omogoča? Ne? Ja, kot prvo, celice so med seboj pač nerazločljive načeloma. Ne? Mi jih pa lahko na podlagi izmerjenih spektrov, ki jih pač pripišemo vsakemu temu lociranemu izvoru, nekako enoznačno zaznamujemo in razlikujemo med seboj, ker imajo pač različni mikroresonatorji, različne spektre, ki jih torej lahko razlikujemo. Kot drugo, pa na račun merjenja lomnega količnika lahko natančno identificiramo pozicije tistih celic, ki se v prostoru, mislim, tistih resonatorjev, ki se v prostoru nahajajo znotraj celic in jih razlikujemo od mikroresonatorjev, ki se nahajajo v, recimo, v nekem okoliškem tkivu. No, nadalje lahko spremljamo tudi neko časovno dinamiko preko časovnega merjanja teh spektrov in lociranja. Lahko izmerimo lomni količnik, ki se v primeru, ko se mikroresonator nahaja znotraj celic, je ne le višji, ampak se tudi s časom spreminja, kar je posledica razno raznih celičnih procesov, prehajanja snovi med okolico in notranjostjo celice in podobno. Hkrati pa na račun merjenja velikosti, ki je izračunljivo, izmerljivo z veliko natančnostjo, kot že rečeno, lahko različne celice v bistvu jasno razločujemo med seboj. No in nadalje lahko v bistvu preko tega, da se pač posredno na debelino in lomni količnik posameznega izvora vpliva tudi recimo temperatura ali pa pH, tudi posredno merimo to vrstne parametre, ker premik spektrov je v bistvu direktno povezan z spremembo temperature ali pH-ja, kar pomeni, da lahko izvajamo v bistvu znotraj celično senzoriko parametrov, kot so temperatura, pH in podobno. Skratka, gre za v bistvu zelo vsestransko metodo, ki omogoča razno razne aplikacije. Kot en zanimiv primer, recimo bodoče možnosti, ki bi jo to lahko omogočalo, je recimo natančna senzorika in lokalizacija recimo nekih
rakavih celic, ki bi jih lahko locirali na zelo preciznem, torej ne na nivoju nekega malignega tkiva, ampak dejansko na nivoju posameznih celic, kar bi lahko omogočalo in bistveno manj invazivno terapijo, bistveno bolj odkrivanje v bistveno zgodnejših stadijih in pa nasploh tudi jasnejše razumevanje, kaj se sploh dogaja in kako to v bodoče pač bolje reševati. Tako da s tem bi mogoče to predavanje zaključil. Upam, no, da sem uspel vzbuditi zanimanje ali pa vsaj razložiti, zakaj so to vrstne metode in konkretno ta nov konceptualni način, kaj je pomen vsega tega. Če še enkrat povzamem, v bistvu smo si pogledali, kakšne težave sipanje povzroča v snovi, zakaj so to vrstne metode, kot so klasična mikroskopija, v sipajočih snoveh omejene. Predstavili smo lastnosti VGM resonatorjev, kako do tovrstnih resonanc sploh pride, kakšne so njihove tipične karakteristike in kako lahko to izrabimo za izvedbo naše metode. Potem smo si pogledali, kako nekako konceptualno sama metoda deluje preko te spektralne dekompozicije in izolacije posameznih izvorov in predstavili sposobnost, torej rekonstrukcije pozicij in spektrov, kar lahko apliciramo na lociranje in identifikacijo senzoriko posameznih denimo celic. Naj omenim še, kje to delo potekalo, torej, kot rečeno, delo je bilo pripravljeno kot magisterska naloga in sicer na Inštitutu Jožef Stefan, odseku za fiziko trdne snovi, v laboratoriju za biointegrirano fotoniko, pod mentorstvom docenta doktorja Matjaža Humarja, ki se mu zahvaljujem za vso pomoč in podporo, kot tudi vsem ostalim sodelavcem, ki so na takšen in drugačen način prispevali k nastanku tega dela. Hvala pa tudi vsej izbrani publiki za svojo prisotnost. Hvala.